Dragi prijatelji kinologije, lepo zdrav. Moje ime je Matjaž Praznik. V letu 1998 sem izdal videokaseto Osnovno šolanje lovskih psov vseh pasem. Danes je pred vami nov izdelek z delovnim imenom Krvna sled. Mašun. Na nadmorski višini cirka 1000 metrov v srču snežniških gozdov v gojitvenem lovišču Jelen snežnik. Naravne danosti omogočajo praktično delo s psi na umetni krvnih sledeh, gostišče s spremljajočimi objekti pa nudi izvrstne pogoje za nastanitev udeležencev in izvedbo teoretičnega dela tečaja. Tečaja za vodnike krvosledcev. Tečaj organizira Komisija za lovsko kinologijo pri Lovski zvezi Slovenije in vzrejna komisija za barvare pri Kinološki zvezi Slovenije. Osnovni namen tečaja. Udeleženci usposabljanja si na tečaju pridobijo teoretično znanje z področja iskanja, obstreljene divjadi in se hkrati seznanijo z osnovami šolanja in vodenja psa na krvni sledi. Tečaj poteka po programu usposabljanja vodnikov lovskih psov za iskanje obstreljene divjadi, v okviru katerega je 25 ur predavanj in 11 ur praktičnega usposabljanja. Tečaj traja 4 dni. Skupno število udeležencev na dveh seminarjih in šestih tečajih je tako 149 udeležencev. Lep pozdrav. Z nami je Marko Mali, predsednik vzrejne komisije za barvare pri Kinološki zvezi Slovenije. Za začetek par vprašanj o samem šolanju, ki ga pripravljate prek vaše vzrejne komisije. Začetek šolanja, primerna starost psa in pasma. Kar zadeva šolanje lovskih psov za delo po krvni sledi, lahko rečemo, da sta za to delo v prvi vrsti namenjena krvosledca, bavarski in pa hanoverski barvar. Poleg njiju pa za to delo lahko izšolamo tudi ostale lovske pse, oziroma pse ostalih lovskih pasem, če imajo seveda primerne zasnove. Poleg primernih naravnih zasnov pa je poleg psa pa je za delo po krvni sledi potreben tudi primerno usposobljen vodnik, ki naj bi v osnovi imel smisel za to vrstno delo, bil ustrezno fizično zmogljiv in seveda poznal obnašanje obstreljene divjadi. Lep pozdrav, z nami je gospod Primož Ocvirk, član vzrejne komisije za barvare, vodnik krvosledca ter kinološki sodnik za ocenjevanje dela barvarjev. Primož, kaj je to topla sled in kaj je to hladna sled? Vsaka sled je enkrat topla in enkrat hladna. Predvsem je to odvisno od starosti sledi. Za toplo sled velja, da nastaja takoj za divjadjo in ostaja v zraku. Hladna sled pa se pojavi šele potem, ko se topla sled razkroji oziroma mine določen čas in ostane sled samo še v tleh in tako sled imenujemo hladna sled. Kakšne so metode šolanja in njihov namen? Torej, namen vsakega šolanja za iskanje po krvni sledi je to, da pes spozna, da le ena sled vodi do njenega konca. Se pravi, zato pa uporabljamo vsaj tri metode. Prva je recimo iskanje po sledi zdrave divjadi. Druga metoda je iskanje po umetni krvni sledi. In tretja metoda je metoda iskanja po človeški sledi. Dostikrat se uporablja tudi kombinacija vseh treh, predvsem pa je izbira metode prepuščena samem posamezniku oziroma njegovim zmožnostim. Kako dosežemo umirjeno delo psa? Osnovni način za dosego umirjenega dela psa je, da mu otežimo okolje, v katerem deluje. Se pravi, da mu bodi si postaramo sled, zmanjšamo količino krvi ali ga podaljšamo.
In tudi za pravilni postopek natikanja jermena, evo, ti zdaj prav fajn naredil, ne vidim. Dobro, ko dosežemo nekako umerjeno delo s psom, kaj je pravzaprav naš cilj z vsem tem? Naš cilj je ta, da bo pač pes sposoben samostojno izdelati krno sled od začetka do njenega konca. Ne glede na to, v kakšnem okolju se bo gibal, v kakšnih vremenskih razmerah oziroma kako dolga bo ta sled. Koliko starega psa se lahko začne učiti? Z učenjem pričnemo seveda že v obdobju vzgoje psa. Se pravi nekje od 10 tednov naprej. Seveda je tukaj prepuščeno vsakemu vodniku za oceno, ali je pes že sposoben za določeno vajo ali ne. Se pravi, da začnemo šolanje praktično že v leglu, izberemo mladiča in z njem pričnemo učenje. Ja, seveda. Pri tem moramo predvsem paziti, da so vaje postopne, da jih pes lahko sproti obvlada in da z njimi ne prehitevamo oziroma da mu nehote ne vcepljamo odpora do dela. Po tvojem mnenju, kakšni naj bi bili pripomočki za začetek učenja oziroma s čem se sploh začne učiti psa? Ja, v prvi vrsti so tukaj predvsem vlečke in potem postopoma stvar preide na samo piklanje oziroma polaganje normalnega krvnega sledi, ki pa se potem pač podaljšuje, stara in s tem pač postopoma pridemo do željenega rezultata. Začetek šolanja smo nekako spoznali, prav tako tudi potek. Kaj pa proti koncu sledi? Kaj mora narediti pes? Vsak vodnik že v procesu šolanja preuči svojega psa in opazi pri njem, ali ima zasnove za nakazanje oziroma oblajanje. In vse to je potem treba samo še izkoristiti sebi vprid s tem, da stvar izpilimo, kot recimo primer na sliki in vidimo tipično pokazanje divjadi. Kaj je smisel pokazanja ali oblajanja? V več kot polovici primerov iskanja naravnih sledi se pripeti, da je divjad na koncu še živa in je treba psa spustiti, da to divjad požene, jo ujame in po možnosti tudi zaustavi. Vkolikor pa je pes spuščen in pride sam do mrtve divjadi, nas more do te divjadi nekako privesti. Za ta način uporablja pač pokazanje oziroma oblajanje. Poznamo pa tudi tako imenovane glasne pokazače, ki so pa verjetno v praksi najbolj uporabni, so pa zelo redki. Ko pridemo do plena, pravzaprav v njegovo neposredno bližino, kot si omenil, se dostikrat dogodi, da nam ta plen hoče uiti. Pes ga takrat tako imenovano zaustavi. Kaj je to? No, o tipičnem zaustavljanju lahko govorimo le pri lažji divjadi. Se pravi, srnjad pri jelenjadi do velikosti teleta, ker vsaka močnejša divjad, kot na primer divji prešič, jelen, da ne govorimo o medvedu, je divjad, ki je pes nikakor ne more ustaviti. Ta divjad se ustavi sama in takrat mora pes biti tesno ob njej, jo oblajavati in nam s tem pravzaprav pokazati, kje se ta divjad v tem trenutku nahaja, tako da se ji mi lahko približamo in oddamo smrtilni strel. Mi polagamo sled, polagamo je pa tako, da pač pritiskamo fajn, kolikor se da parkelj na tla, na vsak drug korak, kakorkoli, in zraven špricamo kri. Naj ne sledi okrog, govorim za zrela psa, okrog 1000 metrov porabimo nekje od 2 deci do 4 litra krvi. Imamo en pripomoček, ki je danes še zmeraj najbližje
naravni krvni sledi in ki ga pri nas žal premalo uporabljamo, to so sledni čevlji. Sledni čevlji, to so čisto navadne cokle, kot vidite, ki imajo v spodje žeblje, zato da na drsijo. V ta cokl, ki ima lukno vmes in pa tako pripravo, da šrav, da zato, da, da upnemo noter parkelj, v to damo parkelj noter in ga fiksiramo na eno in na drugo stran. Ta čevlje na začetku sledi obujemo, pač poteptamo in enostavno z njimi hodimo. S tem, ker parkelj gleda ven svojih 5-6 cm ali pa celo več, gleda, puščamo zmeri na naši sledi tudi sled svežega parkla. To se pravi, da pes v tem primeru bo, hočeš nočeš, če bo že povezval našo sled, ki jo delamo s tesem, bo noter tudi sled parkla in bo moral, hočeš nočeš, zmeri povezovati. Zraven pa seveda lahko uporabljamo tudi kri. In to je sledna obratnica, ki je iz širok, ima nekoliko širša kot običajna, je podložena in predvsem posebnost je tale vrtljiva rinka. Ko psa dajemo na sled, tole ne odpenjamo in zapenjamo, ampak zmeraj psu dajemo čez glavo, pa jim jo stavamo čez glavo. To pač nima enega posebnega praktičnega pomena, razen tega, da je lažje snamaš, če je na hitro treba snet, ampak jo gre bolj za tradicijo. Zakaj mora biti taka ovratnica podložena in široka? Pes, vas je kjer temperamenten pes, hudičevo vleče na sledi. In zdaj, če je bila ta oska, bi ga pač rezalo v vrat in bi se pes prej zmatral. Drug del oprema je sledni jermen. Sledni jermen je čisto navaden jermen usnen, ki ima od 6 do 12 metrov dolžina. Širok je približno centimeter. Če imate manjše pasma psov, je to lažji jermen. Če imate težje pasme, recimo kanoverantica, je lahko močnejši. Fajn je pa, če je izrezen iz enega samega gosa, da ni šiven, zato ker tisti šivi radi preparijo in prej slej popustijo. Zakaj mora biti jermen od 6 do 12 metrov dolg, sem vam povedal? To je zato, da ima pes dosta avtonomije in da ga s svojim dahom ne motimo. Signalna ovratnica. Ta signalna ovratnica se da psu na vrat pod sledni jermen in ostane psu tudi takrat, ko ga predvsem takrat, ko ga spustimo z obstreljeno divjadjo, da bo z ostavo, ostane ta ovratnica gor. In ima dvojno funkcijo, primarno pa to, da, ker mora biti od ena živa barva, da loči psa od divjadi. Marsikateri pes je pač padel pod strelom lovca ali celo lastnega vodnika, ker ga je zamenjal za divjad. Tole, če boste probali ali pa če boste videli, kdaj psa, kako, da ga vidiš na 100 metrov, za to vratenco ga ne more zamenjati za srnaka. In to je ta signalna ovratnica. Ta signalna ovratnica naj bi imela noter ime in telefonsko številko, tako da se, če se pes slučajno zgubi, vas lahko pokličejo. Ta ovratnica pa naj bi bila scela narejena, ampak fajn je, če ima ta gaješka. Namreč, pes, ki goni, se lahko zatakne za kjero vejo in zato, da ne bi na tisti veji obvisel, pač je ta ježek, silo se odpre, boste zgubili, to je zelo malo vredna stvar in boste pač drugo dali, psa ne bo nikakor ne uverilo. No, to ali ima tistega ješka, ali pa recimo, če hočete, je tudi elastika, lahko taka elastika bo tudi pes jo hitro snel dol, je lahko tudi iz taka elastika. Kaj smatramo kot opremo pri šolanju? Po krvni sledi? Ja, tukaj govorimo o opremi vodnika in o opremi psa. Če definiramo opremo vodnika? Osnovna oprema vodnika krvosledca je puška, risanica z naboji, nahrbtnik, zraven sodi tudi sledni jermen, nož.
kaj smatramo kot opremo za psa? Kot opremo za psa se smatra sledna ovratnica, signalna ovratnica, paket prve pomoči, ki jo imamo tudi v nahrbtniku in včasih tudi določena količina vode. Ker se dosti iskanj odvija na neprehodnih terenih, na kraškem terenu, kjer ni niti kaplje vode in večkrat je treba to sledenje za kakšno uro prekiniti, takrat psa umiriti, spočiti, mu dati vode in ga s tem pripraviti za nadaljne iskanje. Glejte, skušamo se približati temi, da bi bila sled čim bolj naravna. Čeprav je še zmeraj za pasji nos, še zmeraj zelo daleč od tega, da bi bila naravna, vendar pač kolikor lahko naredimo. Kaj je pomembno pri pripravi divjadi za krvno sled? Na prvem mestu bi poudaril to, da ne bi bila po možnosti ta divjad sveža. Od te divjadi vzamemo po možnosti seveda spet tudi kri in parkelj, s katerim se kasneje polaga sled. Dobro. Pri sami pripravi je prav tako pomembna kri, katero smo nekako ujeli in tudi uskladiščili. Kako naprej? To kri je treba precediti, da ostane tekoča, da se pri polaganju ne zatika, da koščki ne mašijo luknje, skozi katero jo špricamo. Kot smo videli, so vstavili v divjad flašo. Zakaj je to potrebno? V poletnem času, ko so visoke temperature, je to najlažji način, da ohranjamo meso hladno in ga s tem ne izključujemo za nadaljno uporabo. Vsak kos divjadi, ki se položi na koncu sledi, je potrebno zašiti vse odprtine, tudi strelne rane,